hodimo, tečemo, skačemo, mečemo. Mi smo najmlajši atleti. Živjo, v teh hladnih dneh lahko nekaj za svoje telo narediš kar notri na toplem. Za močne roke lahko vzameš kar doma knjige in narediš naslednjo vajo. S stegenimi rokami dvigni knjige nad glavo in spusti nazaj. Pazi, da ne gre z rokami prenisko. To ni prav. Zadržiš tukaj. Vajo lahko delaš tako dolgo, dokler se ti ne začnejo tresti roke. To pomeni, da so roke že zelo utrujene. Se vidimo naslednjič.